Lepo zdrav, Slovenija, moje ime je Tine. In zdaj bi moralo z moje desne priti, kot smo vsi dobro navajeni, in moje ime je Svetlana. Ampak, ne vem, če ste opazili, zima je, tako da, če še nimate angine pa vročine, nekje do marca jo boste ziher dobili. Svetlana pa je dobila zdaj in to je samo priložnost za vas, ker boste končno lahko spoznali nekoga, na koga se ponavadi derem za kamero. Monika, pridi. Stopila boš velike čevlje. Bravo, si lepo pripravljena. Zdrav. Naša producentka bo danes izpolnila Svetlanino nalogo in naše goste vodila skozi igrce. Imamo dobre goste, tako, ne? Tako da ti ne bo prehudo. Ja. Res je, sem prišla rešiti zadevo. Kdo bo, če ne ženska? Ti povabimo v studio. Pa dajmo. Pridite. Lepo pozdravljeni spet v naši oddaji, ki je tokrat nekoliko drugačna kot ponavadi. Na moji levi namreč stoji rjavolaska, prav tako lušna kot blondinka, ki je prej tu sedela. Tako da pozdravljena Monika, upam, živjo, da si v dvojni vlogi dobro, ker ona upravlja tudi producentske naloge v tem trenutku z doma take slušalke. Ja, upam, da sem dobro odrezala. Seveda se boš, se poznamo. Gremo na naše goste in kot prvega grem vedno na desno iz navade, Rene Kapel, pozdravljen. Pozdravljeni. Zdaj, ko te človek googla tak, prvo, kaj pride ven, je štajerski Justin Bieber in zdaj vidim živo, je nekaj na tem, ne? Kdo je podobnost. Si dal sam ta nadimek ali so ti ga drugi? So mi ga drugi, daj, no. Ampak lahko rečem, da pač na nek način nisi glih ravno ponosno, ker vseeno bi rad bil jaz kot jaz, Rene Kapel. Čakaj malo, Justin Bieber, gledaj, kaj je naredil. Vem, kaj je naredil, ne, ampak še vseeno se mi zdi, da je pomembno, da sem pač jaz. To je sigurno, ja. Ampak vseeno takšna primerjava malo vseeno godi, ne, glede na vse tiste uspehe, ki smo uspeli. Pomislim, da je bila ta primerjava predvsem interesantna meni, ko sem bil, dobro, ne govorim, da sem zdaj star, ne, ampak ko sem bil 16, 15, 22. A si že, dobro, ja. Polno letno. Torej, povej mi, je tudi taka norija v Sloveniji, kot je v svetu za raznimi Justini Bieberi, tudi pri nas padajo najstnice. Mislim, padajo? Ne, padajo, ne, kot padajo, ne. Ampak najstnice še ne smejo padati, ne, počakajte do polnoletnosti najstnice. Mislim, ne, mislim, ja, ampak ne v taki meri kot v tujini. Ja, to si mislim, vse nas je samo 2 milijona. Ja. Super, Manca, imamo mogoče, da vidimo Reneja malo v akciji, kako to zgleda na odru in tudi drugače. Super. Monika, se te sploh ne rabimo. Vidim, da kameraman lepo kaže, kdaj se neha pa vse, tako da malo le migaj zraven, ne? Super, super, Rene. In zdaj imaš ob sebi dva taka, ki ti bo ta lahko malo pomagala, ker imata že kar precej izkušen tudi v teh tvojih vodah. Gremo najprej na Dejana, ki sedi ob tvoji, na tvoji zdravo, desni. Zdravo, Dejan Vunjak, že uveljavljena zvezda. Bomo rekli, ne, sedaj po tisti, kaj bi znan obraz, si ima svoj glas ali Zvezde plešejo? Kje si zmagal? Zvezde plešejo. Zvezde plešejo. Takrat dalje si eksplodiral, moram reči. Ne? Takrat so te spoznali. Zanimiv, končno. Ne? S plesom v bistvu pa glasbenik. Meni se zdi nekako, da je treba, če si simpatičen človek, zabaven človek, pa te potem končno Slovenija spozna, da nimaš samo mikrofona, da še kaj poveš zraven, pa tak. Najenkrat si se vsedel v srca Slovencem po tisti oddaj, bi jaz rekel, ne? Jaz bom tako rekel, jaz vedno tisto, kar grem delati, grem rad delati, mislim, rad delam, ne? Mm-hmm. Mene je vedno veselil to ples, glasba, musicali, igra in mogoče zaradi tega pol je tako do tega prišlo, da je izpadalo vse tako iskreno, tako lepo, da so ljudje tudi radi gledali in spremljali, ker je pač vse skupaj bilo iskreno. In sem zelo vesel, da sem šel v to, čeprav je zelo blizu bilo, da bi rekel ne. Zelo blizu. Dosti krat, ne, imamo take odločitve, ki nam lahko spremenijo življenje, pa nikoli ne vemo, ali smo se prav odločili, ali ne, si imel težave za to odloko. Zakaj? Ja. Kaj te? Jaz sem se kar nekaj časa odločil, a bi šel ali ne. Zaradi nezaupanja v sebe? Ne, sploh to ne. Vedel sem, da približno ritem mama, ne, mm-hmm. Da pač lesen čist nisem, zato ker sem že v nekih muziklih bil, Briljantina smo bili, tista ta prva, ki je bila v Sloveniji. Ampak vse je to nek tak izziv, neka taka malo drugačna smer. Pa se veš, vsak, ki ti ponavad reče, to je nek šov, ne? Uh-huh. Pa sem bil kar zelo skeptičen, kako se bo vse to odvilo, no? A veš, samo moram reči, da so naredili, ne? Ampak vseeno pol, ko vidiš ti kako in kaj,
moram reči, da če me bi kdo danes vprašal, ali pa čez 3 leta, ali pa čez 5 let, ali pa čez 10 let, a gre še enkrat v Zvezde plešajo, jaz rečem, sam daj mi isto ekipo, kakor je bila, grem takoj, ker smo se imeli fantastično, odlično in enkrat. Malo jezen, si kar ni Svetlane, ne? Svetlano sta tam skupaj plesala, ne? Pričakoval sem Svetlo, ja, to je bilo pa pol, a veš kako, v bistvu Zvezde plešajo me kar spremljajo že zdaj 3 leta, ne? Prvo leto sem zmagal, drugo leto sem v bistvu eno vdajo vodu na mesto Tare. Aha, sem videl, ja, tisto sem tudi gledal. Ja, ker je Tara zbolela, vidiš, to je tudi zarečenega kruha se največ poveja. Povezavo. Ampak to je najbolj smešno, ker so me vprašali, veš, tako venil, jaz sem se nekaj hecil, pa sem rekel tako, lej, Tara, če pa ti enkrat zbolela, te pa jaz prišel na domeščata, ne. In poka me kličejo in rečejo, ok, v redu, zelo pa ti, ne, tamle gora, veš. Dokler plačajo. jaz pa tam, ker rečejo, zelo pa pero me je namočil, polesal. No, ta tretjič sem pa pol Svetlano spoznal, ker sem pa v bistvu skupaj za Tanjo plesal Žagarjevo, to je bilo pa letos. Takrat sem pa tudi Svetlano spoznal in moram reči, da imaš enkratno sovoditeljco. Ja, je pa res, da imaš tudi danes enkratno sovoditeljco. Tudi producent pa si izbral izjemno, tako da. Da ne bo pomote. Mi moraš pol malo ta recept povedati, kako to, da tebe same lušne, lepe dekleta obkrožajo. Drugim jih najdejo, veš, ker če bi si sam iskal, ne bi bilo nič od tega. No. Manca, lahko še Dejana malo pogledamo v akciji, toliko, da naši gledalci vidijo še kaj druge, kot samo. No, vidiš, v bistvu v tem spotu sem hotel pokazati, da znam to čistiti. Čeprav je bilo to samo za 3 minute. Ampak, tam, ko si bil Zvezde plešejo, pa so te preobrazili non-stop, vedno nekdo drugi. Si kaj študiral tudi, da je mogoče žanr muzike kaj zamenjal, so ti te preobrazbe postale všeč? Pa, veš kako, mene drugač dostkrat sprašuje glede žanra glasbe, pa tako, pa narodno zabavna, pa gor dol. Ampak malo kdo ve, da sem v bistvu jaz hodil na akademijo za glasbo. In res? Ja, tudi jaz tega nisem vel. Ja, res, 6 leti sem začel bobne, potem šel na srednjo glasbeno, potem šel na akademijo za glasbo, zdaj sem diplomiral. Glasbo imaš v družini, in ne? V bistvu imam rad vso glasbo, imam rad od klasike do roka, do regetona, do vse mi je pri srcu. Jaz vedno rečem, v bistvu Ata mi je odcepil to, da kdor želi najdeti kvaliteto v glasbi, jo najde čist v vsaki vrsti. A ne? Pač, lej, to je tako, kar prihrani. Imaš ti dobre palačinke, pa slabe palačinke. Ne? In če kdo v Sloveniji kaže kvaliteto, ker so bendi in so bendi, in Društvo mrtvih pesnikov ni bend, je že institucija slovenska, ne? Že od 90-ih naprej, mislim, da leta 1990, povej mi ti, kakšni so bili vaši začetki. Malo Renejo še povej, kak je. Ja, začetki so bili take, kot mora biti za bend, ne? Se pravi, kitaro v roke, ojčevalci in čez celo mesto navaje. Ne? Ste začeli v kakih garažah? Ja, točno v garaži. Res, ali kaj? Zakaj niste pol kak po Zuckerbergovo raje kakega računalniškega podjetja naredili, se je splačalo muzika? Ja, ni, ne. Jaz sem vedno trdil, da je v bistvu, koliko dela vložiš v glasbo, da si manj plačan kot čistilka, ne. Ampak je pa to pač... Samo v Sloveniji, ali ker druge jim gre kar dobro, ne? Ne, sej, ni slabo, ne, ampak hočem reči, da če bi pa zdaj vse glasbenike pogledal, ne, je pa ta koš takšen in drugačen, ne. Obstaja en... zanimiv izrek, ne, da gre glasbenik, ne, z opremo, 5000 evrov vredno opremo, da v avto, ki je vreden 500 evrov, ne, in gre na špil za 50 evrov. In potnih stroškov ne, da bi ponavadi na koncu plača. Dostkrat je to za večino ljudi res. Društvo mrtvih pesnikov pač smo pa, rečemo temu, imamo kariero in je fajn. Zdaj bo 30 let, je že 30 let, kdaj boste kaj praznovali? Mi smo začeli leta 88, preigravali smo v bistvu stari rok in preimenovali smo se v Društvo mrtvih pesnikov, ko smo začeli svojo glasbo. In bo 30 let, naslednje leto. Kako se to odločite, recimo, ko razpade en band, recimo gre ta dva tja, kdo lahko obdrži ime, kdo mora novo ustanoviti? Recimo, če imaš band, ne, pa se dva ločita, pa potem nastane Društvo mrtvih pesnikov, pa potem spet dva greta, pa reče, ne, mimo Društvo mrtvih pesnikov. Ja, to se pa lahko kregaš, ne, pri nas ni pravila, ampak je pa res v tujini, ne, je pa ustanovitelj benda, tako kot bi bil recimo v nekem podjetju, DOO, a ne, aha, lastnik.
In tisti, ki je ustanovil bend, ima vse pravice. Ja, se tako bi moralo biti, ne? Medtem ko pri nas je pa pač dore močnejši, ne? Ampak pri nas mislim, je pa unka ta prvi zavaruje ime. Ja, jaz mislim, da je pa najbolj bistveno za vsakega izvajalca, ali si pevec, ali si bend, karkoli že, je v bistvu igranje na dolgi rok, ne? Ja, gotovo. Mislim pač, ti si lahko popularen eno leto, ampak dejstvo je, da karijera za sabo potegne to, ustrajnost, no, glavno, da se obdržiš na steni, drugače pač ne gre. Torej, to je tudi tvoj nasvet Reneju, recimo, ki je na začetku, ne, ti si zdaj na sredini najjači, tako da... Mi bo... smo se že pogovarjala sta in... Sta že dal, malo imela, je dal kakaj nasvet, pošten? Je že dal. Malo lahko deliš z nami, kaj je bilo kaj takega? To so skrivnosti, ne. Skrivnosti glasbe, ne, se mora. Odlično, lahko vidimo še Alana v akciji in pa njegovo je Društvo mrtvih pesnikov, kako to zgleda manca. Ja, tak pa zgleda kvaliteta, ki se lahko obdrži tudi v Sloveniji 30 let. Slišali ste, naslednje leto bo to. No, ampak sem da upomnim, ne. Povej. Od zibelke do groba, ne. Ko malo govori o tem, da dejansko moramo vsak trenutek uživati, ker prehiter mine, ne. In evo, mi smo naredili video spot, gre od dojenčka do starca, v 3 minutah si mrtvi pesnik. Samo rutino ponavljamo. Pa celo življenje čakamo na poletje, pa na petek, ne? Celi teden čakamo na petek, celo leto čakamo na poletje, pa pozabljamo, tako si rekel, uživati v vsakdanjem dnevu. Tako. Evo, zunaj, dež pada, tema je, november je, tu se pa imamo čisto fajn, tako da ne vem, zakaj se ne bi še naprej imeli, ne? Monika, ja. Misliš, da bi naredila bumper zdaj, ker me tako gledaš lahko malo premora, da bomo šli predah. V igrce? Super, Monika vam je povedla en kratek predah. Tako, in ker v naši oddaji ponavadi gostimo ljudi, o katerih že veste kar nekaj, Društvo mrtvih pesnikov, Dejan, Renea, gotovo tisti, ki ga hočejo poznati, ga že poznajo, ampak v naših imamo malo drugačno, ne, da vemo še kaj drugega o ljudeh. Ja, Monika, tako povej. Je. Okay, prva igrica, ki se bomo igrali, je Še nikoli nisem. Jaz bom povedala trditev, česar še nikoli nisem naredila, vi boste pa odgovarjali, a to ste naredili ali niste. Ne vemo, zakaj se gre, ne, igrco poznate bolj kot Never Have I Ever, ne, ki se vrti v ameriških filmih, Ellen in tako dalje. Monika bo povedala, kaj ni naredila. A to se vračamo zdaj nazaj v vrtec? Vračamo se nazaj malo, da se spoznamo, da vidimo, kaj kdo naredil v življenju, kje je bil, kaj in kakšne so njegove življenjske modrosti za naše gledalce, ker naši gledalci tudi rabijo, kak je na svete še. Zdaj nas bojo čisto novo preučeval, boš videl. Čisto na novo. Zdaj, kakav vprašanje ima Monika? Mogoče je Monika ni bila tako pridna v življenju, pa je naredila vse stvari, ki bih. Okay. Prva trditev. Še nikoli nisem imela popravnega izpita. Evo, kak tako si rekel, vračamo se nazaj v šolo. Moja profesorca italijanščine, če to gleda, mi bo takoj rekla, ja, imel si popravni izpit, tako da jaz sem ga imel in to je italijanščino. In bolj sem prišel na popravnega, en dan preden smo šli na absolventski izlet in nisem vedel, čem lahko šel, ker je mama rekla in nisem nič vedel in potem mi je samo rekla, to ne bo nič muren, pa sem rekel, bilo kaj drugega razen tega. Celo sem znal na pamet, dve sem šel na absolventski izlet. Rene? Nisem. Nisi? Ja, to mi je všeč, da to ti mladi pevci, če ste že lušni, dokazujete, da... Čakaj, še nikoli nisem imel popravnega izpita. Aha, dobro, da, popravljaj. Nisi, kak je bila šola? Da, ker ti si jo moral verjetno... Zmotice, ne, smemo znati. Tikar nared. Jaz bom že počakal, da prijem do mene. Boš počakal? Dobro. Ti bi kar vpraši. Kak je to združiti? Ker verjetno si glasbeno kariero tudi že med šolo malo. Ja, v bistvu, jaz sem se z glasbo začel ukvarjati že pri svojih 12 letih. Drugač sem delal dve gimnaziji, drugi gimnazijo Maribor, pa umetniško gimnazijo, smer tokala. Sami izobraževalci. Tako da lahko rečem, da je bilo to kar težko, ne. Ampak, glej. Te nekako trdi, se ne? Se da, ja. Zdaj, pred 22-ih imaš neko zaledje, eni se ponavadi takrat, ne, me sprašujejo 30-letni, kaj je plan za zvečer? Kaj, če bi si familijo ustvaril, pa nekaj sebe, ne, nekaj je plan za zvečer. Dejan, kaj si popravil? Jaz sem imel popravca. Si ga imel tako jaz? Ja, super. Jaz sem imel popravca, imel sem ga v srednji šoli harmonijo.
glih prvi... harmonijo, ja. Ali kaj, kak te pevec ima harmonijo. Veš kaj je, malo prenalahko sem vse vzel. Ja, srednja šola. Pa me malo ni bilo na predmetih enkrat, dvakrat, trikrat, štirikrat. In pa je pač prišel un izpit in sem jaz malo zamudil zadeve. Osnove sem znal, ampak je več od osnov pa ne več. Ne. In za šestko hiter, pa je treba, in je ne? Hiter, in je prišlo, ne, v srednji šoli je bilo to še, to je bila aha. Še srednja, ja. Tako da navajen samo na petke, sem navajen na faksu, tako da. Ja, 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 tako da sem ga imel in me je izučil tole. Te je izučila? Ja, ker jaz pol tudi nisem imel več nobenega. Sem se pol face naučil, tako da ne, pol nisem imel več nobenega. Alan, ti? Kak si bil? Ne. No, to mi je še. Ne, yes. Kaj na deri ga malo, ne, zmanu, uči ne. Se od njega, malo uči jaz. Se od njega. Jaz, odcepil sem jo pač, da moram šolo narediti. Smo imeli mi take starše takrat, ne, kaj si to brali? Ja, delaš šolo jaz, najprej, pol pa to, je bilo, kitaro v garaži bi igral. To je bilo, ampak moram pa reči, da v bistvu ta naš bend nastal v glasbeni šoli. Mi smo se tam aha. Spoznali, ne. Tam smo pa imeli enega zelo strojega profesorja, ne, in solfeggio, ne, se pravi petje, smo imeli komaj dve, ne, on temu rekel, manj dve ti je dal, ne, manj dve. In to je bilo zelo blizu popravca, ne. Gle, mogoče je videl kvaliteto, potem pa se pravijo, tisti, ko znajo pojejo, tisti, ko ne znajo učijo, ne, pa je ono rekel, nič ga, jaz smo dal tu dvojko. Tako, da ampak zdaj je zanimivo, ne, ker pogledamo generacijo, ne, čeprav smo mogoče mi nismo tam v glasbeni šoli bili ne vem kaj, smo pa veliko naredili kasneje, ne, tako da, lej. Ja, se poznam nekaj takih, ni to, ja. Samo, ni to vedno merilo, ali? Ne, nikoli ni merilo, tudi koliko se spomnim, kaj znam, Bigfoot mama, ta Grega skočil, tudi ne vem, če kako šolo naredil, ker smo vlako od mlada dosti skupaj, tako da, to je lifestyle, ne, še posebej, če se z rokom ukvarjaš. Monika, še imaš kako trditev? Tak me ja, gledaš, kot da še imam, ja. Še nikoli nisem bila zaljubljena v sodelavca. Aha, smo se kdaj, zdaj je glasbena scena, če vzamemo sodelavce kot vse. V sodelavko. Začnemo pri Alanu, ki ga je zmedlo vprašanje. Zdaj v bendu imate moške, ne, tako da rečemo sodelavce, kakšna producentka zanimiva ali kaj takšnega se je kdaj izgodilo. Jaz imam pusto prazno, ne, ker... Kaj pa boževalke? Prvič, ne, se ne spomnim vsega. Ti je že uproščeno, ne? Malo je že prepiha v tej glavi. Ne moram zagotovo, da ni bilo tako, ne. Si imel rok življenje? Do neke mere. Do neke mere si se znal. Ja, če si šolo naredil, potem si že imel. Do neke mere, ker nisem ta človek, ki bi visel za šankom. To pač ja. Mi nikoli ni dogajalo, ne. Ampak zdaj, če to sodelavka, kategorijo malo bolj odpremo, ne. Daj malo odpret, malo. Vidva je tudi odpreta. So bile razne stvari, ne, od pevskih zborov do ne vem česa, ne. Kolonije. In tam se pa že najdejo te zaljubljenosti. Treba je, treba, da je malo zapapriti. Dejan, ti si kdaj privoščil? Ne, nisem, kak to? Si pa v glasbi od malih nog. Jaz nisem, jaz imam sodelavce same moške. In me nikoli ni mikal. Zato sem jaz med sovoditeljico pa producentko, in vidiš, znajdi nas, se. Nas je v ekipi 8 decov. Tako da, tudi vredo, ni? Kaj? To je tudi vredo, če 8 dedov na kupu, ne? Super, super, mi se imamo vrhunsko, mi se imamo odlično. Ja, teži se skregaš. Ja? Kaj? Ja. Vse, ne? 8, ja. Če vas in... je. Ne, vas če so moški zraven, če pa ena ženska zraven, je pa že problem. Ja. Tako da dan se mo še skregali tu. Poglej bitle, ne, pravijo za bitle, ne, a veš, ne. Jo, kaj jo, ko ono narezla z njih, kaj no, si ti se, normalno. Ne, se malo heca, ampak ne, kar se tiče tako sodelavcev, ne, nikoli, res, pač 8 nas je, fantov, nikoli nisem ne začutil. Nas je ene tri glasbenice mislijo, lepo si me spustil vun, zdaj tu, ampak dobro. Čaki, govorimo o sodelavcih. Ja, vse glasbenice so še. Jaz lahko povem en nasvet, ki sem ga nekako upelil tudi v benda, ne? No? Da se ženske, ne, se pravi partnerice članov benda ne smejo bi rekel, izpostavljati ali pa komentirati ali pa karkoli, kar mi počnemo. Lahko so naše oboževalke, podpornice in tako naprej, ker zgaj se ne zgodi ta sindrom Joko Ono. Se zgodi, znajo ta ženska ja, pliva na človeka, zelo, pa mu reče, zelo. To ni za tebe, nekaj drugega. Mi smo to izkusili in tudi kakšen član benda je šel ven iz teh razlogov. Aha, čula Monika, tako da lep pas, da ne imaš šel ven. Zdaj vidiš, kaj delate, moški delate, mislim, ženske delajo ženske, iz moških ja. Čuda, veš, lepe vidim, stvari in malo manj lepe stvari. Še hujše pa, če imaš žensko pevko, a ne, potem pa jo eden odpele, joj, ženske, pa jo naslednjič drug odpele. Samo res, tako, če gledaš tudi, ko imaš ženske pevke, se vedno menjujejo nekaj, ne? Ja, in to je razlog, zdaj veš.
Zdaj imam to je pa rock and roll. Ajde, Rene, še tebe, da vidimo. Pač jaz lahko rečem, da ne. Lahko rečem, mislim, da ne, kar pomeni, da... Ne, pač jaz mislim, mlad sem še, ne, zaposlil sem se, mislim, delam na radiju drugače. Zdaj zadnji... Vem, da tam same lepe ženske hodijo. Mislim, vem, no, to je res, ne, ampak me, mislim, lahko rečem, da ne. Če malo razširim, pač pa tudi tako, da pač delam večinoma pač z moškimi pač glasbo. Vsi delate z moškimi, to je to. Nažalost, no. Nažalost, no, več žensko rabimo v glasbi. Zdaj smo zavrteli reklame v tem, teh treh minutah, da se mi vsaj tri vpišejo na glasbeno akademijo. Prosim, lepo. Reklame. Pozdravljeni ponovno v našem studiu, kjer bomo nadaljevali z našimi bolj takšnimi vprašanji. Ampak Dan, ti si imel eno dobro za Alana, ja, ne? Ja, jaz vedno rad vprašam, pa vedno razmišljam, zakaj si da kdo kakšno ime in sem glih hotel ga vprašati, od kje je v bistvu ime Društvo mrtvih pesnikov. Tudi ja že večkrat čul, da za Društvo mrtvih pesnikov malo, je to kaj z Robinom Williamsom povezano, je bil ta film prej, kasneje? Ja, mlajše generacije seveda ne vejo to, ker pač to je bil kulten film, kjer so se dijaki začeli pod vplivom Robina Williamsa kot učitelja začeli ustvarjati poezijo malo drugače, uprli so se dejansko šolskemu redu. Ne. Ampak mogoče ena zabavna, ne. En friend me je vprašal, zakaj ste si pa dali, če ste si dali ime po filmu, ne, zakaj si pa niste dali pa raš po porniču. Ne. Ja, takrat, je takrat je bila popularna Emanuel. Ti boš vedel, ne? Emanuel 5, vseh 8 delov. Emanuel 5 je rekel, to bi bilo super, ne? Jaz pa... bi gledal, samo Tom rekel. Monika, imaš ti še kako novo vprašanje? Ja, bomo še eno vprašanje. Nikoli nisem pojedla hrane, ki je predtem padla na tla. Aha, 5-second rule. Jaz sem jedel hrano že iz smeti, jaz sem jedel hrano iz tal, jaz sem, ne vem, iz kje nisem jedel hrane. Ker vojski mislim, da smo dobili konzervo iz leta 57, pa ribjo. Pa ko jo odpreš, čist normalna, poješ čist normalna, tak da. Rene, ja, si, imaš ja, kako pravilo, kako dolgo postiš, recimo? Mislim... Jaz kar postim, ne? mislim pravila, ajde, daj 5 minut, ne? Ampak ko se pa tak mučiš, ne, naprimer, ne, z mafini ali pa kaj, pa se ti tak lušta, pa pa daš vojniš pečica, ti vse dol palja, pa se ono... Pip, ne. Ne, ene ure stran vrgo. Ampak, ne, obek vrgli, ne. Pobereš, ne, lepo daš gor, ko da se nič izgodilo. Pa kuhaš izgodilo. Sam tudi kaj? Tudi, ja. Ja, znate tudi, ja. Že to, mlada ja. Generacija? Ja, valjno, so vas ne, mame naučile ali punce? Mame. Mame, ne? Mame, ja. Brez mam, kam bi prišli? Ja, bi bilo kar brez veze drugače. Ti, kak si z hrana? Jaz, jaz pa sem. Si? Jaz sem tudi zato, ker jaz pa s tem nikoli nisem imel nobenih težav, pa tudi del se mi je smotan, če bi, ne vem, zdaj nekaj na tla padl, da pa bi zdaj mogel to stran vrše, zmer se mi zdi, da je hrana ena taka, neko spoštovanje do hrane moraš imeti in ja, zdaj, da bi tam nekaj padl na tla, pa bi bil fuj fej gor dol, pač veliko več grdih zadev damo v usta, kakor pa če neka stvar pade na tla, pa jo pobereš, pa malo popihaš, malo obrišaš ali pa kakorkoli pa pač poješ. Tam tako rekel, pri otrocih prvo leto, dve še malo gledaš, pol pa tak pri tretjem letu, ko veš, da je oni pomfri na tla, pa dodaj to notri vrečko. Ne, spod pa lej, ma, malo pihni, lija. Se zato pa imamo imunski sistem, ne? Tle, če pa ne poskrbi dober imunski dela. Sistem za te zadeve, ga pa moramo strenirati, ne? To, če jemljem tablete za visoke holesterol, te malo slanine zraven pojedo, da se bodo borili med sabo, najmočnejši zmaga. Ja, okay. Alan, ti si kaki germofob ali kaj takega? Ne, nisem, jaz sem, se pridružujem te, te ostali sredi, ne mečemo stran, no, bom pa povedal, kako moj pes, ne. No, to, to, to. To je pa zelo zanimivo, ne, on pa poje, pa mu nekaj ne dogaja, ne, pa to ja, zbruha ven, nazaj, ne, ampak problem je, ne, ti hočeš to pobrati, ne pusti, ker on to poje nazaj. Ja, on si je to pogrel zdaj. Tako, in v bistvu večkrat to ponovi, tako da mogoče bi se tudi mi mogli kaj podobega. To je mogoče kakšna skučevalna fora, veš. Še težko to gledati, ampak v bistvu je zanimivo, ne, ker jaz sem enkrat mislil... Prihraniš pa ogromno lahko na ta način. Enkrat sem najdel doma, nisem vedel na tleh, pač tako, kada bi rekel, neko riževo omako, kaj se nekaj ja. Da, da sem najdel. Sem mislil, dober, mogoče mu je moja žena dala neki za pojest, pač ni dala v krožnik, je dala na tla, ne? No, že. Ne. Lepo imaš žena, evo je dala na tla. In to nisem mogel vzeti nikako, to je vse pojedo zadaj.
Ja, hvala Bogu. Ni ga bolj žalostnega psa, ko vidi, da je padel kos hrane na tla, pa vidi, da je kos zelja ali kaj takega. Mora biti. Ja, ta je resnična, ja. Monika, gremo še eno vprašanje, ali navite? Daj, še eno vprašanje, ker vidim, da so dobri odgovori. Ja. Dajmo še eno vprašanje, potem pa še kakaj vidi spovedli. Nikoli nisem nikogar udarila. Nikoli nisem nikogar udarila. Jaz sem udaril, sem dobil nazaj. Ampak včasih je bilo to bolj. Zdaj se mi zdi nekako, včasih smo se znali teps, ne? Danes pa nekako tožba v trenutku, takoj ko udariš, ne? Tako da moraš paziti, koga tudi udariš. Kak je z mlajšo generacijo? Povej se, še tepete kaj? Mislim, sem že, ampak ne tepem. Ne tepem, čakiče. Lahko poveš, koga si? Jaz imam starejšega brata drugače. Aha, koliko starejšega? 4 leta. Pol ima nekaj, je imel celo mladost, ne? Je bil močnejši. Ja, je bil. Sta prišla kdaj skup, ko si končno ugotovil, tak, zdaj pa te imam. Ne. Da, pazi, kaj ne. Si rekel. To pomeni, da brat še vedno. Brat, pazi, kaj delaš, prosim, lepo z Renejem. Dan, ti si bil kaj? Grob? Jaz sem bil tudi, ne. Sej, kje je prišlo mislim, do konfliktov? Ma, bili so non-stop, bili so neki sestro, bili so neki v šoli, bili so neki, tako se veš, se moraš tudi malo postaviti zase. Ta zaden, ki je bil mogoče tak edino resen, no, je bil kar neki let nazaj. To je bilo iz leta 2010 na 2011 v decembru, se še prav spomnim. Zapomniš ti svoje predsede. Ja, res. Zaradi tega, ker je, bom pa tudi povedal, zakaj si tako zapomnil. Smo se pa sklapo glih iz srednje šole zvečer neki vračali domov in kar naenkrat smo tam že upazali, trije so bili neki takaki malo čudni, malo piti, uno, trete gore, dole, se nekaj to nekaj navštimala. Ne. Smo šli zanalaž na drugo stran ceste, kar naenkrat pride en do nas, neki govori poka, jaz sem vse, kar se spomnil, sem začutil sam nogo v glavo, pof. Smo se nekaj zravsali gore, dole, smo se pobrali, smo šli spet naprej, pa presežem na ne vem koga, jaz nisem agresivc dost, ne, se ne maram. Jaz zraji rečem, ti imaš prav, jaz imam mir, pa gremo dalje. Ja, mi rekel, jaz se ne znam tepst, bi pa bil agresivc verjetno, če ne, bi se znal tepst. Jaz tudi ne. Smo šli naprej, spet un mu ni bilo dovolj, pride za nami, se spet nekaj smo se zravsali, no. Ampak zapomnil sem si pa ta dogodek, zato ker sem prišel domov in naslednji dan sem imel v bistvu prvi nastop za očetom za novo leto. Sem igral bobne, ne. Se ti je poznalo, ne? Ja, poznal sem je, sam to ne. Ustrašil sem se v unmu momentu, da ne bi slučajno bilo kaj z mojimi rokami, nogami, kar kol, ne, da ne bi mogel bobne igrati, ker pa bi pa zeznil celotno ekipo. In koga zdaj najdeš za nov let, ne? Da boš tam, veš, da ti bo šel špilati bobne. In zato si tako močno zapomnil, in vse, kar se spomnil, sem rekel samo, ati, stepil sem se, pa on tako se udaril nazaj, pa sem rekel tako, ja sem, ok, v redu, a boš lahko jutri bobne igral? Ja, bom, ok, v redu, ajde, lahko noč. Potri nam znajo lepo, ne? Kaj, ne, vdaril, si ga vdaril na bobne? Ne, ni kompliciral to, ampak je tudi pol priznal, pol po nastopu je rekel, veš, pismo sem se pa ustrašil, da ti ne bi kaj bilo, ne? A veš, ker pri nas, tokalcih, glasbenikih, kakorkoli, so to neke take delikatne zadeve. Mezinček ti gre, pa naenkrat ne moreš več. Sej ne, da bi kompliciral, sam lej, sorry, bobnar rabi, a veš, pa bok ne daj pa malo, kaj je hujšega, resenega, lahko pride, pa se ti konča neka karijera, pismo, zaradi butaste zadeve, ne? Alan, ti si tudi o tem razmišljal, ko ste vunni, kdaj pa je prišel kakšen opit, pa je kaj rekel, ti si pa tak slavn, pa tak. Ja, jaz sem tle napisal vprašaj, zato ker sem hitrejši na 100 metrov, kot kar... Italijanski karate, torej, ne? Žgeš pol pa pod minuto na 800, ne? Prez tega prvega, kar grem, ne? Tako da sem bolj slab, ne? Ampak sigurno sem kdaj koga, ki je, ne? Ampak moram reči, da smo pa v začetku karijere, ne? Smo imeli pa res en špil v Novo mesto in en moj friend je kasiral. Pač dobil je pleso z eno punco in v glavnem... Kaj se vedno začne, da nekdo pleše z eno punco? Pač, v njo. Ona je nekaj rekla, ne on, ona je nekaj rekla, on je pa dobil, s tem reče, čelno. In mi smo igrali in kar naenkrat je bil fajt in smo mogli nehati igrati in res je bila drama, ne. Če se z gipserom začne, pol je že bil fajt in pošten. In še, mislim, tako... Zgubo je zob, morali smo na sodišče. Až buta sta. Eno leto so naslovili dolgolasce po Novem mestu. To je bila ta neka punk scena. Zakaj imam si proti dolgim lasem non-stop težavo? Ja, ne vem zakaj, ampak tako včasih je bilo več tega. No. Ja, da Beatlesi so vse zeznili za vse, ne? Ja. Za celo generacijo. Super, Monika, to smo opravili, še imaš kaj za nas, kaj imamo nazaj? Ne, bomo naredili en hitri predah. Jaz vedel, da smo nekaj pozabili. Hiter predah za Moniko.
Evo, ta predah smo izkoristili, da se malo okrepčamo vsi skupaj, razen Dejana. Monika, kaj pa sledi zdaj? Ja, zdaj pa so na vrsti vici. Vsak od vas bo povedal en vic, ostali pa ocenjujete. To imamo, da vidimo, kakšen humor ima človek, takšen ponavadi je. Ponavadi jaz tu začnem, mene ni treba ocenjevati. Ajde, gremo enega. Mož pa žena, poročena že dolgo in žena, tako se zgodi, umre. Pač pred možem začuda in pogreb. Grejo, nosijo, krsta čaka, župnik lepo blagoslovi, zapojejo. Zna, kak se reče tem, ko nosijo krsto po naše pell bearers, po angleško. Imamo mi kakšen izraz za te nosilce krste? Skratka. Osem ljudi prime. Krstonos. Krstonošci. Osem jih prime to krsto, pa grejo. Oni odzadaj vsi skrušeni. Pol pa zavijajo proti grobu, pa tam en zid, pa ruknejo not, pa krsta se dum na tla pade. Ne? Si gledajo, pa hočejo pobrati, pa nekrat čujejo neke vzdihe vun. Pa odprejo, žena živa, naenkrat živela, pa še 10 let živi. Bolj po 10 letih spet umre. In grejo spet po istem, hodijo ono tisto, pa naenkrat glih preden bi zavili proti grobu, mož celi živčen. Pazite na zid, prosim, pazite na zid, da se ne bo spet zbudila. Ta je sicer malo črna, ampak si žene imamo radi. Rene? Jo, pri meni smo pri začeli. Pri tebi bom začel, da vidim, kakšen vic imaš ti. Pismo. Kirega si si izbral? V bistvu je en kratki, ko mi ga je povedal Matej Sušnik pred kratkim. Kdo je Matej Sušnik? Moj kitarist. Odlično, ker če meni rečeš Matej Sušnik, ne vem. Torej, imate vredo kemijo, če si vice govorite. Mi... Ajde, da vidimo, ja, kakega ima Matej. No, je kratek, je ne. Pač. V bistvu je vprašanje, če veste, kak v Bosni rečejo črncu. Kako reče v Bosni črncu? Ajde, poslušajte. Darko. Darko? Darko. Vidi Darko ta. Darko. Dajmo, gremo. Super. Dajmo smo gledali bolj vsi na ta črne, ja? Materi, ja. Smo bolj nagnili k ta črne. Gle, lahko tisto, ko je ne vidiš dosti, ne? Ker v Sloveniji jih ni, ne? Mene sicer noben ne moti, ampak če ga ne vidiš, te ne more vžgače. Poveš, kaj proti njemu, ne? Tak, da si ne, upamo. Jaz sem bil vedno mnenja, da dokler se začuti, da je to zdrava mera humorja, jaz imam zelo rad črne vice. Črne humorje, no, ne črne vice, ampak črne humor imam zelo rad. Ampak znat se je treba pošaliti na določene zadeve. Vse Bosanci se znajo. Če se kdo zna, se znajo Bosanci, pa Srbi tudi, moram reči. Naša juga je bila dobra, tu smo znali se dobro šaliti. Ocene za Reneja, prosim, lepo zmagovalca rabimo. Koliko mu boste dala? Od 1 do 10 ocenjujete, pa na tabelce napišete. Okay. Lahko pa tudi povesta. Kaj dobi? Za nagrado zmagovalec pove na koncu še enkrat vic v kamero. Tako da, kar tak. Okej, pa mu jaz znam že kar 10. 10? Ja, za tega ne smemo. In jaz. 2x10. 2x10, super. Živjo, koga imamo tu. Kako smo se složno odločili, koga namočimo, ne? Ja, ne, v trenutku. Rene, ti si najmlajši, ti još na koncu to rešil, ne? Dejam, da vidim, mogoče pa vseeno imaš kar tako. A ja, jaz smo pa zdaj seštevat. Ti moraš seštevati, ja, kaj, težko 10 plus 10. Okej. Okay. Jaz znam Reneju 10, tako da veš. Tudi 11, če je treba. Prenesi enico iz 10, da boš 20 dobro. Odlično, Monika, bravo. Okay. Ajde, jaz imamo še enega. Jaz bom povedal, da glede vico sem tako slab, da bolj slab ne bi mogel biti. Dejan, verjemi mi, da je še ampak čisto vsak gost rekel, da je slab. Se to, ampak... bom povedal ta zadnjega, kar sem ga slišal. To ti so najnovejši? Ne tega, ki ga je. Ja, točno. Zdaj si dva slišal na zadnje. Ne. Smo bili na naš harmonikaš je pred kratkim dobil hčerko in smo se glih takrat malo pogovarjali. In je Vladko pride, ciganček pride do enega pa reče, daj Janez, daj ti meni posodi 10 000 evrov. Ne? Pa on tako, Janez, pa nimam, a ne? Pa on tako, pa daj, Janez, ne bodi tak, no daj meni posodi 10 000 evrov, ne? 10 000 evrov? Pa jaz, pa ne bom, ne? Pa on spet govori, pa on, ajde, v redu, na, ne? Da cigančko da 5 000, ne? Pa reču, dobro, ajde, zdaj si mi dal 5, si mi pa še dolžen. Točno tak, nema to. Čakaj, Dejan 1. Zdaj ima 5 000 evrov, 10 000 evrov. Dejan 1 za vice, evo ga. Sam sebe ocenjevati. 1. Kaj? Ja ne, jaz se garantiram, da bo Rene govoril vic. 10, odlično, na koncu se bo, na koncu imamo, kaj imamo, borbo v blatni kopeli za zmagovalca. Nekaj takega smo zmisli. Ajde, Alan, da vidim, če si zaslužil desetko. Dobro, da ste že prej bi rekli, da
se je treba pripraviti. No, glavno, mi glasbeniki med sabo se veliko družimo in tudi pač te vici krožijo med bendi in tako naprej. No, in naš levetorist Boštjan Artiček, on je gledal tudi pri Lačnem Francu in pri Ali. In seveda Zoran Predin večkrat pove kakšen vic. Res, je no, tak Zoran, zdaj... ker jaz kolega vem sodnika, rad tuče, ne, je tudi za smeh. Ja, dobre, je. Pogovori, zazumiva se košarke, Zoran. Govori počas, ampak pove pa dober, ne. No, in enega sem si zapomnil, no. V glavnem, je bil gospod, ki je bil ves čas v dilemi. Ne. In ni vedel, kako bi to rešil in je šel zdravniku. In zdaj je zdravnik, ga spusti noter v sobo, ne, in ga vpraša, no, in kaj z vami, ne. Prav veste, gospod zdravnik, jaz sem ves čas v dilemi. Ali nisem? Ali nisem? To te zdravniški so najboljši. To imamo vedno zdravniške. Kaj je bil zadnji čovnik, ko je rekel, pa rekel, slabo novico imam, samo še 10 boste živeli. Kaj, mesecev, let? 9, 8, 7. In ocene za Alena? 11. 11. Monika, lahko dajo 11? Lahko dajo 11. Ker smo gostje. Super. Zdaj pa mislim, da je manj kratek predah, pol bomo pa že počasi morali zaključiti, ker je šlo tako hitro, ja, ne? Res je. En kratek predah je. Pozdravljeni spet nazaj, tako zabavni gostov. Še nismo imeli čas, je tako šel, da smo mi povedali, da imamo zelo malo časa še. Tako ravno je. Znam toliko, da bo še kdo kakaj bombonček pojedel, ne, ja. Monika? Povej jim, kaj jih čaka. Zdaj naslednja igrica je resnica ali ziv. Vsak dobi eno vprašanje, če ga noče odgovoriti, mora pojesti bombonček. Bombončki so pa... Tam, kjer jih je Monika pozabila, ne. Zdaj si že skoraj celo oddajo odvodila, tako da odlično ti gre. Svetlana, pazi se. Bombončki so pa različnih okusov. Tudi bruhanje je noter. Super, kdo sam si bo prvi izbral vprašanje? Kdo bo prvi? A jaz lahko rečem kar izziv, pa vzamem vse te bombončke. Lahko, kar enega, daj v usta, pa bomo takoj videli, kako faco boš začel delati. Lahko vidva tudi probata. A je to okej, okay, peperminč, ne? Ne vem, jaz sem ponovadi dobo, enkrat, samo enkrat sem slabega dobo. Ajde, Rene, reči številko od 1 do 4. 3. 3. Koliko časa si najdlje preživel na stranišču in zakaj? A lahko jaz to vprašanje? Ajde, daj malo na to vprašanje, ker je bombonček že pojedel. Mi smo naš peti album, Vojna in mir, smo ga naslovili. Ja. In jaz sem rekel, vsak bo vprašal, če bom prišel v medije, bo vsak vprašal, če sem prebral Vojna in mir. In sem jo bral 6 mesecev na WC-ju. Si mislim, ker to je tako. Večinoma na WC-ju, no? To hodim. Ja, evo! To je trajalo 6 mesecev, 1600 strani. Ja, da sem te rešil. Jaz sem ponovadi imel knjigo 1000 šal na WC-ju, pa sem jo tako sproti bral, ko sem šel. Vojna in mir, dobra ideja. Tale moj je precej podoben temu, kar pride na WC-ju ven. Aha, lahko splakneš. Ja. Dejan, vprašanje za tebe, ki ga boš lahko dal Renejo. Od koliko številk? Od 1 do 4 brez 3. 4. Kateri del telesa ti največkrat pohvalijo? Kateri del telesa si najbolj ponosen na smeh? Na smeh. Evo, to bi se strinjal, ker res, že ko si prišel sem, si prišel tako široko na smejan. To me največkrat pohvalijo, čeprav se zmeri vprašam, kako to, ker imam res krive zobe, pa špičaste. Nič ne vidjeti. Tako da so zobi zdaj važni, bigalega, kolikokrat te vidimo zobe od človeka. Ampak potem bi rekel, da pač me ljudi največ prepoznajo ali pa najbolj izpostavijo. In prav je tak, če te že morajo počem najti po nasmehu. Dobro, bombonček pa si že pojedel. In ja. Še vprašanje za Alana, ki ga bo dal Reneju. Tako. Ok. Kakšno postavo ima tvoja idealna ženska? Ajde, to je za pravega vprašanja, ker zdaj kar nekaj najstni. To moram poslušati, moram jesti ali ne. Povej mi. No pač lahko, mislim. S or leg man. Or boobs. Pa, ne, to ni. Nima tu veze? Nima veze, ali pač zgoraj od spoda nima veze. Ampak pač meni osebno je pač pomembno, da pač punca suha, no. Ja, ne da, ja. Vse jaz tudi. Zato je, že jaz sam suh, ne. Vidim, da si že bolj naša generacija. Ženske, ko vam rečemo... Da je mlajši, ne. To ima že vse specificirano. Samo vse, preveč suhe so, že vse niso. Ker ja. Jaz zdaj, ko gledam tote srednja to šola, ko mimo hodi... To res. Monika, ne bi nič rekel, ampak daj jej malo, prosim te. Vredo je. Vse zveze, morate imeti malo punce. Imam tu bombone. Torej ste čule punce,
Ne se preveč, samo za ženske je tako lahko, tako si rekel, ne rabijo se rihtati, pa nič, samo ne jesti konilski konj, pa ste čist super. Ne se sekira. Se veš, ko so včasih rekli, ne, idealna postava 90, 60, 90, 120. Kaj je 120? Razmak med nogami. Jaz mislila, da možgani, da pamet, recimo. Napačno si mislila. Ja. In za tem odličnim nasvetom bomo tudi zaključili današnjo oddajo, ki je bila spet zabavna. Upam, da ste se zabavali z nami. Izkoristite vikend do konca, mi ga bomo tudi. Čau, čau!